To se pravi, jaz sem prišla v Celje leta 62. Takrat je seveda delavski oder že deloval. Ker pa je, mož je bil že prej tle in pač dve leti prej, in so znanci povedali, da ko sem jaz prišla v Celje, predvsem je to bil Zelinka Jaro, žal veliko teh ljudi, ki bom omenjala zdaj, ni več, ne. Tako, ki bi tudi malo več vedeli, ne. Edino to ne vrabili mogoče. Pa tudi za njega ne vem, kako je, on je bil novinar, ne. No, in ker sem se pa jaz že v Borovnici in v Ljubljani, ko sem bila v službi, pač s tem ukvarjala oziroma igrala, nastopala, kakorkoli, so predlagali, da me takoj vključijo zraven, ne. Prijatelj od moža tako je rekel, prvič, da nekako ne bi, ker sem to rada počela, da bi radi pač tudi, da bi še naprej. In sem bila takoj vključena. Pri 62 pri Celjskih grofih. To je bila ena velika predstava, lahko bi rekla tudi pravzaprav spektakel. Na Starem gradu, prva predstava na Starem gradu, ki je bila naša, od delavskega odra, leta 62. 62, 63, 64, 65, potem se je pojavil, potem je začel pa Celjski teater z Hermanom Celjskim gor. Mi smo imeli pa grofe celjske, Veroniko Deseniško, desetega brata, Pod zahodnim soncem. Potem je Zarja imela tudi nekaj, pa tega se ne spomnim, ko so se oni tudi, ne, Žvižej že en čas z nami deloval, potem je pa tudi samostojno, ne. Ne vem, ali lahko kaj povem o teh celjskih grofih, kako je to takrat izgledalo. Namreč, se pravim, prva predstava na gradu, mi smo seveda vse prepešačili za vse vaje gor, ne. Prve smo imeli tamle pri delavskem odru, je bilo veliko dvorišče, pa smo to na prostem tudi vaje imeli. Potem smo pa lepo iz Celja, mi smo takrat bili na otoku, vsak popoldan peš gor po Pelikanovi poti na to predstavo. Ta predstava oziroma to predstavo je takrat obiskali čez 2000 ljudi. To je zabeleženo, jaz sicer nimam tle, to je imel pravzaprav Peter, on je bil tudi blagajnik in tako naprej. Ne, mi smo imeli gor konje, smo imeli vojsko, ki so celo pot na grad z baklami razsvetljevali, da so lahko gledalci gor hodili in so skozi tam bili celo predstavo do konca. Konje, da so lahko naši, Friderik in pač tisti jahali gor iz gradu ali kakorkoli. Seveda je bil Friderikov stolp tudi v akciji, ker so Friderika gor peljali zaprt. To so eni bili pravzaprav, če pravim, prvi in presežki. Potem je bila Veronika tudi gor, se pravim, pa deseti brat, jaz pa tač, se pravim, nisem vseh sodelovala, ne, pri Veroniki že, pa pri Celjskih grofih sem igrala Barbaro. Veronika je bila Ramšak Marija, nisem stopila z njo v stik, ona je starejša od mene, pa tudi ne vem, kako je z njo, tako da tle nisem. Je bil pa Mernik, ki je bil v Celjskih grofih, je igral Pravdača, pri Veroniki pa Hermana. Pri Celjskih grofih je pa igral en poklicni igralec Hermana, ki sem priimek
zgrešila, pozabila. Je pa malo po tistem odšel, me se zdi, da v Novo Gorico. Ker takrat so se nekateri, tudi ob nastajanju celjskega gledališča, ki je bil ustanovljen 50 let, je začel delati, so ti naši igralci, Mirnik, Zelinka, Jaro, no Tone Vrab, to so bili takrat akterji tam. Ne, tem, in ko, se je, ko je pa celjsko gledališče se ustanovil, začel delati, ne, normalno. Mislim, da takrat, malo po tistem, se je po moje ustanovil delavski oder. Ne, letnica ni nikjer zapisana, se tule je marsikaj zapisano v tem stoletnem, stoletnici Celja, ampak mi smo noter. So bili drugi, druge zadeve očitno pomembnejše, ne? Tako da pač tega podatka ni. Ne? Ampak delovski oder je bil zelo aktiven. Vsako leto je bila predstava. Vsako leto, pravim, prve skos na gradu, potem pa ko je začelo, pa začelo celjsko gledališče gor uprizarjati predstave, seveda, mi nismo več, ne. Smo pa imeli na delovskem odru. Zdaj ne vem, a še naprej, ja, vem, kako prosim, je bilo. Prosim. In potem so nas pač odslovili iz tistih prostorov, ker je so tam je nastal kinodom. Ker pa nismo imeli kam drugam iti, smo po čigavem predlogu, ne vem, se preselili v Štore. Tam je prevzela železarna pravzaprav nekakšen patronat in tudi so financirali naše delovanje. Seveda, dvorano smo imeli na razpolago in tako naprej. In prva predstava je bil Mrtvi kurent, ki ga je režiral ko sem vedel. Jure Kislinger. Jure Kislinger, on je bil režiser v celjskem gledališču in je potem, smo ga mogoče bil Drago Medved, ne vem, on je skozi tudi zrav nekako od novinar sodeloval in tako naprej, da je on to, režiral to predstavo. Ampak takrat seveda smo mi že hodili v Štore, tam smo imeli vaje in ta Mrtvi kurent je bil, ker so se vsako leto ocenevale predstave teh amaterskih gledališč, smo bili izbrani kot zastopniki na zveznih srečanjih kulturnih društev v Prizren s tem Mrtvim kurentom. Predstavniki Republike Celje, ne Celje, Slovenije. Slovenije. No, in tam seveda smo se pač delo nadaljevalo. Zdaj vse predstave ne bi naštevala, kaj je bilo, mislim, vendar dokler nam niso potem takrat smo se preimenovali amatersko gledališče za železar Celje Štore. Ne, ker smo bili večinoma Celjani Štore, pa tudi nismo mogli ven spustiti. Ne. Celje Štore, tudi nekaj časa, pač nek, kar veliko let tam delovali. Potem je pa je nastopila neka kriza, da je železarna pravzaprav ni mogla več tudi tako nam nuditi te zadeve, vse zastonj in tako naprej. In smo se pa potem preselili na Teharje. Preimenovali v ljubiteljsko gledališče Teharje, ki je še danes deluje. Ne? Lahko rečemo.
To bi bilo na kratko vse. V Štorah ste bili, ste igrali v tem, v tej stavbi, ki še stoji, ker je dvorana, no, v bistvu tam blizu avtobusne postaje. Ja, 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 tam, tam je nasproti. Kulturni dom. Kulturni dom. Tam ste bili. Tam, ja. Tam ste bili. V kulturnem domu. Ja. Ampak tam je potem tudi... So drugi bili, ne? Ja, ni, bilo, ni bil naš. Ja, ne? Ja. Od železarne ja, je bilo ja. In pač smo mogli... Poleg tega so nam ulomili, pa vse tudi uničili stvari, tudi dokumente, da ne moreš. Je rekel sin, pa nimate to nekje, ne? Rekla, vrani mi, vse je bilo, ampak ko so prišli vandali noter, pa vse razdejali, pa kostume nam uničili, pa ko smo pobrali, kar je še ostalo dobrega, pa preselili na te hereje. Ne. Tako da je bilo veliko uničeno. Je bilo pa tam, mislim, smo kar, kar nekaj let. Jaz ne vem, kdaj smo se preselili na te hereje. Jaz sem poiskati. Toliko, cel teden sem se ukvarjala s tem, marsikaj pregledala, ne. Recimo po letnicah bi lahko iz teh albumov, to sicer imam še z Ljubljane neki, to bi... Celjske grofje recimo, ne, ko se je začelo. To je bilo nagrado. Barbara Veronika. To ste vi, ne? Ja, Barbara. Ja. Potem so bili, ja nekaj imam, ja to je bilo 62, potem je bila. A ja, to je še tudi vse. To je Vinko Tanšek, ja. Naš dragi masker in frizer in tako naprej, tole iz Kranjskih komedijantov smo. To ste tudi vi? Ja, ja. Tole je, tole Veronika. Je Veronika, se opravičujem. Tole je iz Kranjskih komedijantov. Tole Petra ni bilo. Tole je iz Veronike, tukaj sem bila Jelisava, Veronika, Anica. Anica? Anica, Milanović, prej bila Vandik. A res, to je ona? To je Anica, ja, ona je bila Veronika. Ja, tole je Mirnik, ko je bil od vsega začetka, kot sem takrat, ko se je, on je pravzaprav igral še 50-ga leta že v Celjskem gledališču, ne. Posel se pa Nada Božič je bila tudi takrat, ampak posel se oni, nekateri šli v profesionalce, ne, mi smo pa ostali. Tole je nekaj posnetki iz garderobe, tole je Veronika. Uh-huh. Ne. To je Simonite. Tole je Veronika. Je? Tole je mrtvi kurent. S tem, ko sem pravila, da smo pač nastopili na Zvezdnem, no to je bilo 72. Jure Kisnigar je tole režiral, ja. To so pa še neke druge predstave, tako da... Katere predstave so bile recimo v tem Kino dom kasnejšem? V Kino dom... Kranjski komedijanti? V Kinu dom vem, to se pravi, Kranjski komedijanti so bili v Kinu dom. Potem je bila, potem so bili naši ljubi otroci. Bile so pa tudi tam predstave, v katerih nisem sodelovala. Ne, recimo Pigmelion, kaj so še imeli. Najbrž nisem vse sledila. Ja, ja, ja. Ja. To je bilo vse v Kinu dom. Veronika tudi še spodaj, ali samo nagrado? To je bilo nagrado. Samo nagrado? Ne, Veroniko smo pa mi potem
predstavili na oder. Ja. Pod Vernikovem, vse on, Vernik, Cveto Vernik je tudi to režiral. In smo to predstavili in smo potem na odru velikokrat igrali, tudi gostovali, v Paračin smo hodili, ker takrat, ko smo mi bili povabljeni v Prizren, oziroma izbrani na tisto srečanje jugoslovansko, so nas, ne vem kako, gledališče Paračinsko povabili, preden smo, da se pri njih oglasimo tudi. Ne. In tako je nastala ta povezava z njimi, ki je trajala kar desetletje, lahko rečem. Eno leto so oni prišli svojo predstavo k nam, mi pa k njim. Tako da smo dolg, se pravim, najmanj 10 let z njimi sodelovali. Ne. In to smo pol odrsko prizarjali vse posod. Na prostem smo imeli pa predstave od zuni, to se pravi na gradu, v Ribnici na Dolenjskem in v Begunjah. In tam smo si od kmetik sposodili konje, ne, ker konje pač nismo mogli pripeljati. Da smo, ja, potem pa na odru smo pa imeli, zdaj ne bi naštevala vse te povsod, pravzaprav nekaj sem tudi verjetno pozabila, smo s tistimi. Ja, zdaj vas predvsem zanima delavski oder, ne. Ja. To so pač to, kar je pa tukaj naprej, je pa to v Štorah. Ja. Kozakova triologija, vrnitev, velikomestna komedija, pa še nekaj pač tega. Pa to, no, se sej, pravim, tole ni pomembno. Ne? Mogoče je tudi to štorsko obdobje, oziroma to vaše društvo v Štorah bilo del Svobode. Ja. Te zveze prosvetne. Ja, se pravim, v Štorah, mislim, da smo začeli v Štorah tudi Arzen in stare čipke so recimo igrali. Pa takrat tudi nisem bila zraven. Se pravim, pri meni je bilo tako, ne. Prvič so bile otroci, drugič smo zidali hišo. Vaje, gostovanja in tako naprej, še dobro, da sem imela tacega moža, ko je toleriral po otroke zvečer, da je jav spat in tako naprej. Jaz sem pripravila večerjo, pa sem šla. Ali pa ob medeljih so bila gostovanja, kosilo, pa me spet ni bilo. Ne. Tako da je, ja, pač takrat se je to nadaljevalo vse v Štorah. Ja, fino. Iz delavskega odra pa ne bi mogla kaj dosti več povedati, se pravim, te odmevne predstave sem povedala, drugo me pa zraven tudi ni bilo. To leto pa ne bom, pa drug let, ne. Igrali smo pa tudi recimo Razvalino življenja, pa so take, pa Kralj na Betajnovi. Kdo je bil pa predsednik ali vodja ali karkoli tega delovskega odra v tem obdobju? Predsedniki so se menjavali. To je prav več ali manj politična funkcija, ne. To ni bil nobeden od igralcev, ne. Režiserja sta bila Zorko pa, Tone Zorko pa Cveto Vernik. V glavnem, predsednikov se dosti ne spomnim, ker niso bili aktualni pravzaprav. Kdo vas je pa angažiral recimo, ali pa kdo je novo predstavo koncipiral, pa potem povabil igralce? Kdo je bil tak najbolj agilna oseba? Ja, pravzaprav tle bi lahko rekla, da je bil, da sta bila oba režiserja, Vernik pa Zorko.
Potem je pa veliko vlogo igral tlele Peter Simoniti. On tudi glede igralcev ni bil takoj zadovoljen. Ne? Ali mu ni... On je... Peter je estet. Ne? On, če mu ni obraz, pa je lahko dobro igral, ampak to pa ni bil... Je imel svojo predstavo, kakšno? Če je imel svojo predstavo, recimo. Pa, kolikor ga poznaš, Sonja, recimo in njegovo stanovanje, tako ne bi, to malo vse. Ne. Ta šopek, ta vaza mora biti tam. Ne. To drevo, more, to ni v redu, to mora biti tam. Ne. Tako da smo včasih rekli, da ima Peter. No. Ni tako mislno, ja, pa njemu pa je. No, toliko vmes, kot anekdoto, recimo, ko ga obiščem, pa zdaj, pravzaprav prej, dokler je bil še pokreten, zdaj sicer na vozičku, pa nekaj se je zlomil, pa tako naprej. In mi je zanč pravil, ko je bil na posli, pa tam ne bi mogel pospraviti Petersen, ka bom jaz, ne, ti itak, ne sekiri se, se bo vse v redu, ker stol ni bil čistko, ne, pa sem poravnala, ne. Tako da, in je bil, tako kot ste vprašala, pri izbiri igralcev, je imel tudi pripombe. Ja, ja, je imel pripombe, jaz, velik sodeloval, pa on je malo slabši, ja, pa, pa dobro je, pa bo in tako naprej, mislim, da je bil kar velik, ni režiral, je pol se začel tudi s tem ukvarjati, ne, ampak predstave kot take celote ni režiral, režiral je pa pri nas Borut Alujević, tako imenovani Lujo, je, meni se zdi, da ja, točno Razvalino življenja režiru. Potem je režiru... To v Štorah ali še v Celju? To je bilo v Štorah. V Štorah. V Štorah, ne. Ne, iz Celja je pravzaprav poleg malo, se pravi, mene je tudi vmes malo manjkalo, ampak ker se je zgodil to, da smo bili ob Dorano, ne, se je tam hiter nekal. Ja, se je tam hiter nekal. Ne. In o s tem se je pa veliko v Štorah dogajalo. Ne. A Ludovič je bil že v gledališču v službi kot igralec, pa je pri vas režiral? Ja, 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 ja. Je, on je bil skozi aktivni igralec, ne. Je pa pri nas to režiral, potem je igral. On je pri nas igral pri Veroniki. Je, igral Friderika. Pa ne tej Veroniki. Ne, ne. Kasnejši. Ne, ne. Kasnejši, tisti na odru. Tisti na odru, s katerim smo hodili tudi na gostovanje. Tam je igral Friderika. Ja. Ja, fino. O delovskem odru, ne vem, kaj vam sej, še lahko povedala. Dragoceno to, kar ste povedali, sej ne bomo tole vse predvajali, bomo malo izrezali ja, isto bistvo. To morate oblikovati, se vidite, da ja, jaz ja, naj, ja, malo tako govorim. Smo hvaležni, no, da mislim ste... pa, da bi moglo biti v novem tedniku oziroma Nova pot se najprej imenoval, sem zasledila tole v tem... To moramo še pregledati, ja. Sigurno je noter. Ja, tudi, in da... jaz mislim, da podatki bi mogli ja. Biti tam. Ja. Men bi bili tudi dragoceni tile vaši albumi za posoditi, za kak teden. Ja, ni problem. Res? Ni za problem. Kak teden, da bi si določene fotografije poskenirali, pa vam potem pripeljem nazaj. Ja, ni problem, gospa. Ni problem. Se pravim, v glavnem tudi povsod sem se nekako potrudila, da sem neki nov, tale veseli berači teh
fotografij je zelo veliko. Pa bi jaz potem prišla s printanimi fotografijami, tiste, ki bi jaz sama skopirala, pa bi mi vi na, konkretno na tisti fotografiji povedali, katere osebe so gor. Zdajle si ne moramo vse zapomniti. Absolutno, absolutno. Ja. Pa če mi to no, to je pa še nekaj, na tole dve otroške predstave sem pa jaz režirala. V Štorah? V Štorah, to je vse v Štorah. To je vse v Štore, to je Celje, to je pa Štore. Ja, ne vem, če je v tle še, tudi neki Celje, to je sicer, tole je vse Štore, točno. To je vse Štore, to je samo obisk paračina, pa nekaj je taki slik, pač ni. Tole je Štore, no to je... Sta dve otroški. To ste jih režirali. Črna komedija, to je bilo tudi v Štorah. Ne? Tudi, kdo je že režiral, ne bi vedela. Nekaj je, ko sem na Babnem sodelovala, ampak ima to in tak vas naj ne. Tam je tudi bila gledališka skupina. Ja, Darinka Joštova je to vodila, ja, moja velika prijateljica. Ja, sva veliko skupaj delale in ona je tam pravzaprav prezela Evgenijo Onegin, recimo se njena vnukinja je zraven nastopala. To je pa že Alma Karin pa to naprej. To je. Ne vem, tudi Almo noter, mi puste, ja. Pustite mi noter. Lahko vam pustim, ja. Lahko vam pustim, ja.